Bobnarsko življenje je kot pravljica. Pravljica pa zato, ker je daleč stran od realnosti in je ful preveč fajn, da bi bila realni svet. Zraven bobnarja znam zelo dobro tudi kuhati. Ampak to je relativno, ne vem, rad kuham, no? Kaj pa še znam dobrega? Ne vem, mogoče znam samo sebe še kaj presenetiti. Če bi bil činela, bi bil hi-hat. Zaradi tega, ker hi-hat ima zelo veliko barv glasbenih tonov. In je fajn, ker je lahko glasen, je lahko tih. In lahko je, lahko ga razburiš, lahko ga razkuriš in ga lahko tudi fest točeš. Prednost, da si kot bobnar na odru vedno postavljen v zadje. Prednost je to, da si lahko pogledaš lepo od daleč punce in si kjer si pol pelješ za odrje. Največji feeling na odru je, ko vidiš množico ljudi kupuje tvoje skladbe in je čisto ponorela in to ti daje dodatno energijo. In veš, da delaš stvari pravilno. Še vedno si želim nadaljevati to, kaj počnem. Torej, ostati glasbenik, bobnar, s svojim bendom Elvis Jackson, potovati po Evropi in po svetu. Nič več kot to si ne želim. Če ne bi vedel, koliko let štejem, bi si jih pripisal 82. Turneje so zame delovni dopust, lahko rečem, kjer se spočijo možgani, telo pa žal ne. Ko bom nekoč star in siv, se bom rad spominjal svoje mladosti, tega pogovora mogoče tudi in dosežkov in stvari in lepih dni, ki sem jih preživel s prijatelji, z ljudmi, s feni, z bendom, s puncami in tako naprej. To je to.